Zdravstveni sistem, spet smo tlele, manj ko imaš opravka z njim, boljše, ampak če je pa pizdarija, je pa fajn, da ga imamo. Tako kot cifra v Damjana Murka. Jaz ga ne bi nikoli klical. Ampak, če pa rabiš nekoga, ki bo na pogrebu pel o penisu od prijatelja Denisa, je bo on ta prav. Potem pa šok, o moj bog! Ko sleče se, saj to ni res. Ja, na pamet znam komad, pa kaj pol. Kakorkoli, Slovenija ima tako dolg težave z zdravstvom, da je čuden, da nas ni že zdavni vse pobralo. Na vsakih volitvah kandidati prisegajo, da bojo prav oni stopili lobijem in stricem na prste in čisto vsaki vladi spodleti. Ker ne rata jim. In Mirči smrči ni nič boljši. Pred 3 leti tol, da ni obljubil druge Švice, danes pa se skupi s frau Kolar Celarc hod pričkat po bolnicah. In med vsemi polomi, ki jih je zakuhala trenutna vlada, je poslanec NSI Jernej Vrtovec Cerarju očital, da je prav zdravstvo krem de la krem vseh polomi. In na koga je Miro tokrat zvalil krivdo? Kot je pojasnil, del odgovornosti za nastalo situacijo v našem zdravstvu nosimo tudi vsi tisti, pazite, ki koristimo zdravstvene storitve takrat, ko nam jih ni treba, ko vzamemo preveč zdravil, pa jih potem vržemo proč, ko skratka tratimo čas našim zdravnikom s tem, ko jih obiščamo kar tako. Vi ste krivi! Drage moje, Mirko je ves neuspeh vašega zdravstva zvalil na vas. Mi vsi smo krivi, da je zdravstven sistem v penisu. Kaj smo tako neuvidevni, da zbolevamo? Pa kaj vam je, no? Mislim, meni tudi. Sem sam sebe zašamaril. Kaj nam je? Glejte, da naslednjič, ko boste šli krepavati na urgenco, da se lepo opravičite doktorjem. Resno. Glejte, Cera je očitno take sorte pezde, da bi človeku, ki mu je ravno kar zgorela bajta, rekel, da je sam kriv. Kaj pa živel not? A pa če nekdo s strehe pade dol, Cerar bi rekel, da je sam kriv. Kaj pa živi na planetu z gravitacijo? Kdo ga je pa prosil? To je tist. A poznate nekoga z lastno roko tepete po obrazu, pa mu rečete, pa ko se pa ti tepeš? Dej, Cerar, ti meni povej, kaj pa ne bi mi, državljani, naredili za boljše zdravstvo? Koliko pomagamo, o modri Miro? Poslušajte, ko govorimo o soodgovornosti, mi vsi moramo narediti več na preventivi, na zdravem življenju. In tako naprej. O tem govorim. Da ne bomo toliko bolani, da ne bomo toliko v stresu, da pomagamo drug drugemu. Ne bi toliko bolani, folk, pa ne bi toliko v stresu. Ne vem, Miro, kaj ti misliš, da smo v stresu vsega lepega, ki se nam dogaja? Ha? Se ni čudno, da smo vsi pod stresom pa na heliksih, če imamo takega majmuna za predsednika vlade. Sluš me zdaj, Miro. Sluš me zdaj, Miro. Samo ena stvar, sem nekim rekel. Glede na to, koliko denarja moramo zmetati vsak mesec stran za zdravstveno zavarovanje, bi nam ti sam moral hoditi na dom, čajčke kuhati pa nos brisati. Ne pa, da nam moriš, ko ne pazimo nase, z našim denarjem pa futraš požrešne UKC-evske pijavke. Pej se rajš nekam skrit. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!